Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Na YouTube kanal smo pravkar naložili nove vsebine, ki si jih lahko pogledate kadarkoli želite in seveda tudi za nazaj. Je pa zanimivo, trenutno zelo, zelo gledan, zelo priljubljen posnetek je tisti, ki govori o vseh trikih uporabe aromaterapije. Aromaterapija je neka krasna zadeva, ki, ko si jo spoznamo, vse bolj postaja del naših življenj. In dajmo se spomniti, kaj nam je Amon povedal, kakšno finto lahko porabimo za zvečer. Prejem sivko, ja. In preden grem spat, se lepo usedem za par minut. Takole. Ja. Samo vdihavam. Ja. In v bistvu že samo z vdihavanjem, ko pri vse v krvni obtok začnejo delovati v bistvu vse te pomirjevalne molekule, če tako rečem, učinkovine. Lahko seveda tudi v izparilnik damo 3 do 5 kapljic. Jaz imam to kar v spalnici pripravljen, ker itak berem 1 uro preden zaspim. In dejansko ob branju lepo povonjam sivko. Tukaj si lahko tudi recimo tlele, ki imaš eno svečko. Ja. Tole lepo. 3 do 5 kapljic. 1, 2, 3. 3 kapljice. Malo vodice, ne? Malo tudi kakšna svečka za ambient. Lahko se tudi naredi eno pršilo, pa se poprši malo po vzglavniku. Tole si napisal, ne, v stekleničko, da tudi lahko damo noter in pol to pršimo. To mi je tudi fajn. Ja, in danes bomo govorili tudi o frekvencah, tudi o vibracijah. Govorili bomo o Bachovih esencah. Zdaj, kakšna je razlika, v čem je finta? Jaz imam ogromno prijateljic, ki imajo vedno sabo v torbici. Ali rolon, ali pastile, ali neki za pošpricat, pa imajo nek SOS, pa take in drugačne zadeve. In moram reči, da nisem še povsem dobro spoznala vse te Bachove esence, vse te Bachove kapljice, vse te Bachove pastile in vse ostalo. Zato sem se po vse te nasvete in informacije podala do certificirane nutricionistke Jelene Dimitrijevič. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo, hvala. Evo, super, vidiš, sem ti malo zaigrala. Ti si pripravljena, ne? Ja, da sem pripravljena zdaj na ta znanja, ja, ne? Tako je. Zdaj, Jelena, v samem začetku smo videli eno finto aromaterapije. Ja. Mi dva bomo pa govorili o Bachovih esencah. Oboje prihaja iz rastlin, tako je. Iz svetlic, iz tega, ampak v čem je finta, kakšna je zdaj tukaj razlika? Ja, ko govorimo o aromaterapiji, potem poznamo tiste eterične olja, ki se dobijo z ekstrakcijo, nekaj koncentrirana oblika tistih tudi zdravilnih snovi, ki se nahajajo v rastlinah. Bachove cvetne esence delujejo na drugačen način. Tukaj je bolj blizu recimo homeopatiji, je celotna ta zadeva, zaradi tega, ker govorimo o zelo majhnih količinah vseh tistih snovi, ki jih najdemo, ampak tako koncentrirani v visoko frekvenco, ki se uravnava tudi z našim telesom. Se pravi, deluje čist na drugačen način, bolj celostno, bolj globoko, z eno posebno modrostjo, ki jo premorejo samo rastline. In ravno Edvard Bach, zdravnik, ki je tudi za svoj čas, pa tudi za naš današnji čas, je bil izjemno razgledan, sam, zahvaljujoči tudi življenju, ki ga je živel, težavam, ki jih je imel recimo v povezavi s svojim lastnim zdravjem, je raziskoval to področje in ker je bil zdravnik, potem je tudi nekako tako delal te analize, gledal, kaj se dogaja z ljudmi, ki so zboleli, ki imajo zdravstvene težave in kako naj bi jim pomagal, da se hitreje pozdravijo. In ravno je tukaj videl to povezavo med tem, da ni samo to telo, o tem se itak veliko krat pogovarjava. Mi smo veliko več kot to, kar vidimo fizično, ampak smo dejansko tudi energija, naše celice delujejo na vibracijski ravni, na elektromagnetnem delovanju in potem je videl, da čustva, ki jih človek doživlja, tudi v tem času, ko zboli, so tudi odvisne, kako bo ta bolezen ali napredovala, ali se bo hitreje človek pozdravil. In ravno v tem rastlinskem svetu, kjer je veliko raziskoval to področje, je našel način, kako pridobiti to esenco, to življenjsko modrost, ki jo pol nekak človek pripelje oziroma se uravnava tudi z našim stanjem. Ok, se pravi, recimo mi imava danes tukaj ogromno stvari in pastil in rolonov in za pošpricati in uno in tretje. In zdaj, ko ti to uporabiš,
Se pravi, ni finta nutrientov, ni finta vitaminov pa mineralov, ki jih ima ta rastlina, ampak je finta v vibraciji, v energiji. Tako je, točno tako. In točno vemo, recimo človek, ki zboli, ali danes se bomo pogovarjali o stresu, ki je eden med glavnimi vzroki, zakaj sploh zbolimo, v bistvu pride ravno do tega padca vibracijskih energij oziroma vibracij. Mi bi mogli biti na višjih vibracijah, da bi tudi ali v ravnovesu, v harmoniji v našem lastnem telesu. In ko mi zbolimo iz različnih razlogov, so različni so dejavniki, pride do tega, da te vibracije ne funkcionirajo več tako dobro, ne funkcionirajo na teh ravneh, kjer je naše telo zdravo. In ravno bahove esence nam pomagajo, da se to nazaj, povrne nazaj. Na tak način, da v bistvu spodbuja tega notranjega zdravnika, ki ga mi imamo v svojem telesu, ker vsi vemo, če nekaj naredimo pravilno, če živimo tudi v stiku sami seboj, takrat se vklopi ta notranji mehanizem, ki nam pomaga, da pridemo v ravnovesje. In ravno to počnejo bahove esence. Ok, se pravi, če prav razumem, mi imamo recimo neka prehranska dopolnila, živila, ki nas podprejo na fizični ravni. Se pravi, zbolel si, slabo se počutiš, ne moreš spati, ne vem, karkoli pa že. Se pravi, kaj boš pojedel, kaj boš spil, da bo dejansko v redu zaradi tega, da bo fizika šla čez. Bahove sence delajo pa na drugi ravni. Tako. Se pravi, na energijski ravni, se na pravi, čustveni ravni tudi. Čustveni ravni, tako. Da premaknejo zadeve tukaj. Tako je. Aha. Ker v bistvu, tudi ko govorimo recimo o naših procesih v telesu, biokemičnih procesih. Tudi recimo, če mi užijemo ogromno prehranskih dopolnil, pa se trudimo, da jemo dobro zdravo hrano in tako dalje. Vprašanje, če bo to res delovalo, zaradi tega, ker moči telesa opešajo takrat, ko smo mi v stanju, ki ni več ravnovesje, ni homeostaze. In v bistvu potrebujemo nekaj, kar bo tudi spodbudilo to pravilno delovanje, tudi na fizični ravni. Se pravi, če smo mi nenehno pod stresom, če smo nenehno napeti, vemo, kaj se takrat dogaja. Takrat v bistvu cel sistem nekako je na pauzi. Počaka. Počaka, zaradi tega, ker je to preživetveni sistem, In telo je, za telo je to najbolj pomembna stvar, zaradi tega, ker je treba akutno stvar reševati, ampak mi smo danes na žalost v nenehnem stresu, kroničnem stresu, kar vpliva na naš imunski sistem, vpliva na hormonski sistem, tudi vpliva na naše spanje, vpliva na splošno na naše zdravje, psihofizično. In zaradi tega rabimo nekaj, kar bo dvignilo te vibracije, postavilo jih na to raven, kot je naše normalno delovanje, da bi tudi biokemični procesi začeli boljše delovati v telesu. Okay. Ok, se pravi, mi, ko imamo nek problem, se ga moramo lotiti iz vseh možnih koncev, iz vseh možnih strani, zato da si zagotovimo čim boljše rezultate. Ampak ok, obstajamo pa tudi taki ljudje, ki delamo preventivno, se pravi, da znamo že sami uravnavati te zadeve. Enkrat, ko sem bila na potovanju nekje, ne spomnim se kje, sem bila celo prijavljena na floriterapijo, da na celo delavnico spoznavanja teh bahovih esenc, ampak sem imela potem neke druge lete in mi dejansko ni ratel. Ampak, kolikor sem videla gradivo mečkano, kar so poslali, je Edvard Bach ustvaril precej različnih receptur, mešanic, načinov. V bistvu 38 jih je. Ena 37 cvetnih esenc, ena je studenčica, taka čist navadna. Voda, ki tudi ima svojo frekvenco. Bah je naredil še eno tako posebno kombinacijo, potem je ful znana, ta Rescue, ki je za prvo pomoč, če SOS, res ne? SOS. Ja, pa to sem pa že videla, kdaj goste, ko so prišli sem, pa so si neki pod jezik kapali. Pred snemanjem, pa so si neki v jezik kapali, pa neki so se mazali. Pa smo jih gledali, okej, v redu, pa se pa... Kakšne je to rituale, ne? Kaki so pa zdaj to dopingi? Ja, ker zelo, zelo hitro deluje, posebej, če je človek malo bolj odprt za te stvari, če je tudi navajen na ne take bolj subtilne zadeve. Zaradi tega otroci fantastično spremejo bahove cvetne esence, zaradi tega, ker je tudi njihova intuicija nedotaknjena še zmeri, tudi v bistvu lažje zaznavajo tudi tele subtilne frekvence. In tudi sami znajo določati, recimo začutiti intuitivno, a jim to ustreza, a jim ne ustreza. Tudi recimo čas jemanja, otrok bo recimo začel jemati bahove cvetne esence, ki mu
jih ponudi recimo starš, in če ta prava stvar je, sigurno bo vzel in ne bo jemal toliko časa, dokler njegovo telo to rabi. Mi pa nismo toliko senzibilni, nismo v stiku sami seboj. Zaradi tega je izjemno dobro, meni so ful všeč tiste stvari, ki so se pojavile v takih kombinacijah. Se pravi, ker ko govorimo o bahovih cvetnih esencah, ali moramo iti kakšnem terapeutu, da nam pri tem pomaga, da si izberemo nekaj, kar je za nas primerno, ali pa si sami intuitivno, če to znamo, izberemo stvari, ampak je dokaj zapletena zadeva, ker v bistvu ravno zaradi tega, ker so polni tistih toksičnih snovi, frekvence niso več uravnane na pravi način, dejansko ne živimo mogoče optimalno, kot bi si morali živeti, nimamo več te modrosti, ki bi jo Meni je ena naturopatinja namešala bahove esence na začetku nosečnosti in je tudi rekla, zdaj pa kar stran od mobitelov, da ne bo, to je vibracijsko in tak naprej. Pa videla sem, da to delajo včasih pa bovnovi terapevti, pa ne vem, celo Tina Oro na Džotišo, v glavnem veliko ljudi, terapevtov, ampak ja, to je mogoče mečken zakomplicirati. Ja. Jaz imam pa tukaj, ne vem, pastile doktor Baha, pa tole so kapljice, pa tole je celo za prostor. Dekar. In to bo, In to bo zdaj deloval na tašen način, da bo prinesel to vibracijo. Tako je, ja, ker v bistvu tudi se zavedamo, da so rastline, da rastline delujejo na nežen način, adaptogen način, kar pomeni, da tudi uravnavajo avtomatsko stanje stresa, če je prisotno, ker marsikdo se sploh ne zaveda. Ljudje mislijo, ko jih jaz vprašam tudi svoje stranke, koliko ste pod stresom, pa ne, nisem nič tazga, ni. V bistvu dejansko so v takem stanju kroničnega stresa, so navajeni tega, da se sploh več ne zavedajo. Ja, nažalost. Tako da v bistvu fajn je, da tudi vemo, kakšno službo imamo, na kakšen način živimo, koliko imamo dejansko obveznosti, ker stres nas resnično uničuje. In tukaj govorimo predvsem o našem odzivu na stresne okoliščine. Stres bo vedno. Ampak stvar je v tem, kako se odzovemo. In ravno pri tem bahove cvetne esence pomaga, da se človek pomiri, da čustva niso toliko intenzivna, da v bistvu najdemo to, kar smo... Da ne delaš paniko. Tako, da ne delaš panike in da v bistvu se znaš umiriti in pol pride ta prava stran tebe. To, kar si ti dejansko v svoji osnovi, to ti pomagajo tiste vibracije. V bistvu odkrivaš, kdo si v resnici, ampak hkrati, da shajaš s tem norim svetom, v katerem živimo. Wow, se pravi, kad ti začneš uporabljati izdelke dr. Edvarda Baha, ali so to pastile, ali so to spreje, ali so to kapljice, ali karkoli, ti v bistvu postaneš malo svoj lastni vibracijski terapeut. Ja, tako je, ja. Ker v bistvu poante, veš, kje je težava? Težava je, ko smo mi v čustveni stiski, ko je preveč različnih napetosti v življenju. Niti ne moreš pomagati sam sebi, zaradi tega, ker nimaš niti te moči. Ne fizične, ne psihične in enostavno obupaš. In rabaš eno tako nežno podporo, da te spet vrne nazaj v ta ritem, kjer ti lahko si to, kar si, kjer so tvoji potencijali maksimalni in kjer lahko z lahkoto nekako greš tudi skozi te težave, ki jih življenje samo nekako pripele do tebe. Fantastično, hvala Jelena. Še veliko vprašanj imam, kar se tiče bahovih esenc, ki so torej fajn, ne? Mislim, dejansko lahko postanejo vsakdanji del našega življenja, sploh če smo dozetni za te zadeve. Jaz sem čisto osvojila to idejo, da postanem svoj vibracijski terapeut, pa mogoče še malo kakšno pisarno, takle malo pošprican, ker sem vidim, da včasih malo preveč nemirni. Mi preverimo aktualne dogodke in potem se vrnemo in nadaljujemo tale pogovor o bahovih esencah. V soboto 30.11. vabljeni na stojnico Klepeta ob kavi v nakupovalnem središču Kulandija v Novem mestu. Tukaj vam bo od 10. do 16. ure svetovala Marija Ana Kolman. Z njo se lahko posvetujete o svojem zdravstvenem stanju in podpori fitoterapije. Na soboto 21.12., ko praznujemo solstici, vabljeni na tradicionalne energijske priprave za leto 2020. Energijski proces se bo torej zgodil v soboto in na ta dogodek vsekakor pridite pripravljeni in opremljeni z veskom in pisalom.
Edino predavanje, na katerem je nor tisti, ki še vedno misli, da nezemljani ne obstajajo, da smo sami. Pogovor o vesoljskih bazah, skritih sistemih, civilizacijah, pomembnejših dogodkih, ki se dogajajo prav zdaj in drugih stvarih, ki jih ne najdete na nobeni strani v nobeni knjigi, saj je Matjaž v direktni telepatski povezavi z višjimi biti in je izbran, da posreduje skrite informacije. Preden se odpravim na porodniško, pa konec januarja še zadnji vikend za dušo v čudovitem Strunjano, kjer je res močna energija. Tokratni vikend za dušo bo namenjen hormonom in pomlajevanju. Cel vikend v čudovitem Strunjano, vikenda za dušo, res nekaj posebnega. Takole danes govorimo o Bachovih esencah in o tem, kako postati svoj lastni energijski terapeut. Rabim še par informacij, ne? Zdaj, tukaj le imava recimo en roll-on Bachovi. Ne vem, kjer ga bi izbrala. Ajde, tega le imam za spanje, ajde, tega le za stres, ne? Kako zdaj to uporabljam? Je za različno. Vsak bo našel svoj način, ki mu najbolj ustreza. Recimo, to se ponavadi da tam, kjer je mehka koža, tle na zapestja. Se pravi, čekaj. Namažeš sam na zapestje ali na sence, recimo, ali za ušesa si daš. Kako namažem zdaj tega? Čist ko rahlo, ni treba to pol tega porabiti, ampak čist rahlo. Večkrat na dan je treba uporabljati. Kakršen koli izdelek je, večkrat na dan, da se potencira ta vibracija. Bachove esence, ne? Recimo, ne vem, če so kapljice, potem damo 2-3 kapljice v vodo, dvakrat na dan ali večkrat, odvisno, kakšne težave imamo, koliko je treba potencirati sploh to ravnovesje v telesu, ali pa ne vem, če pastile vzajamo, potem recimo odvisno, kaj vzajamo tam nekje 3-4 ali pa tudi to lahko večkrat. Vsak bo sam pri sebi zelo hitro začutil, kaj je to ta prava količina. Kaj je še? Sence. Zakaj sence? Ja, zaradi tega, ker vemo tudi, ko uporabljamo karkoli tazga, kar gre na kožo, je tam, kjer je koža tanjša, se tudi hitreje vpije v samo kožo. Kaj pa, če zdaj sem noseča, to bo v redu, ne? Bo v redu, ja, tako. Kaj pa ljudje, ki jemljajo zdravila ali pa kaj taga, da tukaj se križali? Tukaj res ni stranskih učinkov, ker tukaj ne govorimo o koncentratih. To niso kot aromaterapija, eterična olja, ki znajo biti izjemno toksična, ker je tam res koncentrat. Tukaj imamo res modrost, vibracijo, znanje, ki je že staro toliko časa. In to je prihodnost v bistvu, prihodnost zdravljenja. V prihodnje jaz mislim, da niti ne bo ne zdravil, ne prehranskih dopolnil, bojo take stvari. Se pravi, na vibracijskem nivoju, ker v bistvu težava, ki nastane v našem telesu, je težava ravno tega, da nimamo več ta pravih frekvenc, celice ne more več normalno funkcionirati, komunicirati in zaradi tega vse. In telo bo sledilo energiji. Tako je, tako je. Točno tako. To je, po mojem mnenju, dejansko je to prihodnost. Tako da jaz poznam veliko terapeutov, ki svetuje tudi, jaz tudi svetujem Bachove cvetne esence, posebej tistim, ki imajo veliko težav, ko govorimo zdaj tudi o stresu, ampak ogromne anksioznosti, depresije in različnih drugih težav. In enostavno tak človek ne more normalno funkcionirati v tem svetu. Ko bo prišel ta lepi, veliki dan mojega poroda, si tudi lahko pomagam z Bachovim? Seveda. Kjer, un SOS, ne? Ja, to ti je tako, zdaj odvisno, v kakšnem stanju boš, kaj boš rabila, kar se tiče same regeneracije. Ali pa pred kakimi... Boš rabila sigurno nekaj za spanje. To je zagotovo. Ja, pol kasneje, ja. Ja, tako. Hvala, ki se smejiš temu. Jaz se po moje ne bom čez par mesecev tako smejala temu. No, bo v redu. Važen je sam, da imaš pomoč dejansko. To je ključna stvar. A pol pomeni, da te lahko pokličem? Ja, lahko, ja. Ok, redo. Zdaj imamo to posnet, zdaj tvoj jezik, kar veš. Ja, ok, super. Skratka, ne rabimo zdaj imeti ogromno znanja, ampak vse glih pa moramo vedeti približno, kaj hočemo dosežiti. Seveda. Jaz mislim, da je osnova, s katero lahko začnemo, to je stres, nekaj proti stresu, se pravi ta mešanica fantastičnih rastlin, ki so narejene za ta namen, ker v bistvu to tudi povezava in s spanjem, in z regeneracijo, in s tem, kako naše telo deluje. Če prebavni sistem je non-stop, če smo pod stresom, prebavni sistem ne deluje dobro, avtomatski vemo, kaj to pomeni. In to je pot do bolezni. Tako da osnova, jaz bi rekla, začnimo vsi, vsak od nas bi mogel imeti kombinacijo Bachovih cvetnih esenc, ki so proti stresu. Če pa rabimo tudi nekaj za boljšo regeneracijo, spanje, ker vemo, kako tudi stres vpliva na spanje, zelo slabo, in je pol to povratna varijanta, zaradi stresa ne spimo dobro,
potem se ne naspimo in potem to povzroča dodaten stres. Ja, tako da smo v enem začaranem krogu. Tako da, če nam je narava nekaj tazga dana, če je Bah bil tako čudovit in nam tudi podarijo tudi svoje znanje, svojo modrost, posvetil je celo življenje temu in v bistvu dejansko obstaja tudi njegov center, klinika, ki še danes deluje po njegovih načelih. Tako da, fantastična stvar. Hvala, Jelena. Evo, narava nam je vse dala, nobene kemije ne rabimo. Samo poglejmo, kaj torej vse nudi in kako nam lahko pomaga v vsakdanjem življenju, sploh v tem času prehitrega tempa. Kar se tiče novogradnj in objektov, ki se gradijo, je prezračevalni sistem nekaj tako nujnega, kot je streha na hiši. Torej, tisti, ki danes ob novogradnji ne razmišlja o prezračevalnem sistemu, si gradi invalidni objekt.